Dragi bodoči srednješolci in njihovi starši, dobrodošli na dnevu odprtih vrat Dijaškega doma Srednje šole Veno Pilon. Začela bom z besedami meni dragega pisatelja Paula Coelha. Odločitve so samo začetek nečesa, kar se še ima dogoditi. Ko se odločamo, se predamo magičnemu toku, ta pa nas naplavi na kraj, ki si ga v trenutku odločitve nismo niti v sanjah predstavljali. Če sta vas naša izobraževalna programa predšolske vzgoje ali gimnazije prepričala, je prav, da pridete k nam. Zagotovo ste, dragi mladostniki, pred zahtevno odločitvijo. Oditi od doma in početi tisto, kar vas veseli, ali ostati v coni udobja in izbrati program, ki je najbliže vašemu domu in družini. Zagotovo ni enostavno, a če si nečesa močno želite, je potrebno tvegati in slediti sanjam. Dijaški dom v Ajdovščini ustvarjamo vzgojitelji in dijaki. In prav zato je, ne glede na situacijo, v kateri smo, prav, da vam nekaj besed namenijo oboji. Najprej seveda vzgojitelji. Dragi bodoči dijaki, njihovi starši in ostali domači. Letos vam odpiramo vrata dijaškega doma kar od doma. Vsi smo doma, ker se tam najbolj počutimo varno. Radi bi vam predstavili naš dijaški dom kot vaš bodoč varen dom, kjer boste bivali pretežni del tedna v naslednjih 4 letih vašega srednješolskega izobraževanja. Udobno se namestite in uživajte na sprehodu skozi prostore dijaškega doma Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Jaz sem Karmen Lemut in sem vodja dijaškega doma. Dobrodošli pri nas. Sem Alenka Nagode in delam kot vzgojiteljica v dijaškem domu že kar nekaj let. V tem času se je v domu marsikaj spremenilo. Spreminjamo se mi, dijaki, ki prihajajo. Tisto, kar ostaja, je, da dijaki še vedno potrebujejo pozornost, iskrenost, sprejemanje, našo pomoč in to, da jih slišimo. Tako začno med nami nastajati vezi, ki gradijo dobre medsebojne odnose in prerastejo v lepe spomine na leta, ki jih priživimo skupaj. Zato vabljeni k nam, trudili se bomo, da vas bomo poslušali in slišali. Sem vzgojiteljica Sonja Colja in moram priznati, da dobro sodelujem z dijaki. Skupaj preživimo veliko popoldanskega časa, tudi večernega, zato je prav, da se dobro razumemo, da sodelujemo in si zaupamo. Dijaki si tu pridobivajo marsikatero izkušnjo, ki jim pride prav v življenju. Se družijo z vrstniki, se učijo, odkrivajo in razvijajo svoje sposobnosti. Potrudili se bomo, da je v domu prijetno. Verjamem dobro sodelovanje in vaše prave odločitve, zato vam zaželim. Dobrodošli pri nas. Sem Maja Marc, vzgojiteljica in svetovalna delavka v dijaškem domu v Ajdovščini. Sama sicer nimam tako dolgih izkušenj kot moji predhodnici, ampak vseeno verjamem, da bomo skupaj, ne glede na to, super sodelovali. Verjamem, da marsikoga izmed vas skrbi in ste v dvomih, kako se boste znašli v novem okolju v Ajdovščini, ampak brez skrbi. Obljubljamo vam, da bomo skupaj prestali marsikatero izkušnjo, upajmo, da več pozitivnih kot negativnih, saj smo ne nazadnje tu zato, da vam stojimo ob strani. Pričakujemo vas odprtih rok in vam izrekamo srčno dobrodošlico. Sem vzgojiteljica Andreja Gorkeč. Kot vzgojiteljica sem doma zaposlena šele 8 mesecev. V družbi vrstnikov boš lahko sklepal nova prijateljstva. Bivanje v dijaškem domu je prav tako lepa priložnost za razvoj odgovornosti in samostojnosti. Pogoji in načini življenja bodo spodbudno vplivali na razvoj tvojih učnih navad. Dom ti bo tudi preko različnih dejavnosti nudil številne možnosti za koristno izrabo prostega časa. Zato vam želim dobrodošlico v našem domu. Vzgojitelj Bedi Kličen v dijaškem domu že 18 let. Dijaški dom se spreminja hitreje, kot se spreminjamo sami vzgojitelji. Po izobrazbi
sem diplomirani filozof, zato s težkimi vprašanji se lahko obrnete tudi name. Dijaški dom in šola nosi ime po umetniku, zato tudi vabljeni umetniško ustvarjanje. Vsem je pomembno, v kakšnem okolju živimo. Dijaški dom srednje šole Veno Pilon se nahaja v centru Ajdovščine in lahko bi rekli, da imate za to vse na dlani. Sami prostori v dijaškem domu so prenovljeni in prijetni. Ob vstopu vas prijetno očara avla, kjer se dijaki pogosto zbirajo in družijo. Takoj na desno se zbiramo mi, vzgojitelji, v naši zbornici, kjer smo vam vedno na voljo. Prvo nadstropje je namenjeno druženju. Na ogled filma, za igranje namiznega nogometa ali samo za klepet lahko uporabite mladinsko sobo. Čaj, kavo ali kaj drugega si lahko pripravite v čajni kuhinji. Vadba klavirja pa poteka v treh klavirskih učilnicah. Zagotovo dijakom prav pride tudi računalniška učilnica za potrebe pisanja seminarskih nalog ali samo preživljanja prostega časa. V primeru, da si zaželite iskrenega pogovora ali da imate potrebo po učni pomoči in svetovanju, se lahko oglasite v svetovalni službi. V drugem, tretjem in četrtem nadstropju pa so sobe, tri posteljne, kjer so nameščeni dijaki. Eden izmed traktov je namenjen fantom, ostali pa dekletom. V dobi digitalizacije življenja si ne predstavljamo institucije brez spletne strani. Tudi naša spletna stran živi, polnijo jo dogodki in prispevki dijakov, hkrati pa nam služi tudi kot medij za obveščanje dijakov in staršev. Na njej lahko najdete vse pomembne informacije o vpisu, o načinu življenja in dela v dijaškem domu, kontakte vzgojiteljev ter razne obrazce. Vabimo vas, da si jo ogledate tudi sami in si tako ustvarite sliko našega doma. Ne želim, da dobite občutek, da je vse v naših rokah. Menim, da je prav, da vam dijaki iz dijaškega doma sami povejo, kakšen je dijaški dom in kako prijetno je bivanje v njem. Vzgoje vam bodo povedali, zakaj je v dijaškem domu v Ajdovščini tako prijetno živeti. No, Ana, kar začni. V dijaškem domu imamo lepe sobe, prijazne vzgojiteljice. Sara? Ker so prijazni vzgojitelji in zanimive interesne dejavnosti. Jaz se par izkušnje in lahko spoznaš veliko novih ljudi in prijateljev. Ker je v našem domu veliko lepih fantov. Dom je tudi majhen in zato je fajn, da se vsi med sabo poznamo. Je veliko družena in ne samo v domu, ampak tudi izven doma. Pridružite se nam tudi zaradi veliko zabavnih dejavnosti, kot so naprimer glasbeni večeri, plesni dogodki in športni popoldnevi. Čistilke pa poskrbijo, da imamo čiste stranišča, kopalnice in pa čisto postojenina. In lahko izražiš željo, s kom bi bil v sobi in jo vzgojitelji tudi upoštevajo. Sem Manca, dijakinja drugega letnika. Dom je ena lepa izkušnja. Vsak dan je nekaj novega in najpomembnejše je, da spoznamo nove prijatelje. Sem Marija, dijakinja drugega letnika programa predšolske vzgoje. V domu mi je všeč, ker dom ponuja veliko domskih dejavnosti za dijake, ki so različne med seboj. Dom ima tudi klavirske učilnice, predvsem za tiste, ki so bolj zainteresirani za glasbo in ki imajo radi glasbo, predvsem. In zdaj, ko nisem v domu, pa najbolj pogrešam moje cimre, pa prijatelje in tudi druženje z mojimi prijatelji. In nove dijake vabim, da se nam pridružijo v dijaškem domu Ajdovščina. Sem Erna, dijakinja drugega letnika in na začetku mi je bilo zelo težko priti v dom,
saj nisem navajena biti daleč od doma. In tudi na začetku so se mi zdela pravila zelo stroga, ampak ko se enkrat navadiš in vidiš, da mora biti tako, kot je, je zelo enostavno in dom tudi veliko pomaga pri učenju. Imamo učne ure, kjer se lahko v miru naučimo, to zelo pripomore k testu in spraševanju. Všeč mi je urnik doma, zaradi tega, ker pač je vse lepo organizirano in sem zelo vesela, da sem prišla v Ajdovščino in v ta dom. Sem dijakinja drugega letnika in zelo rada preživljam dneve v domu, da je vsak plan drugačen. Sem Lea Janev iz drugega letnika predšolske vzgoje in dom mi je zelo v redu, ker si lahko zelo hitro najdeš dobro družbo in vzgojitelji so zelo prijazni. Jaz sem Lina Kariš iz drugega letnika predšolska vzgoja in mi je najbolj všeč v domu dober odnos vzgojiteljev do dijakov. Dragi bodoči dijaki, tudi moja vzgojena skupina tretjih letnikov ima nekaj za vas. Namreč, radi bi vas povabili v našo sredino, zato ker... Se tukaj dobro razumemo. Ker nas tukaj nikoli ni strah in se počutimo varni. Ker imamo dobre sogovornike. Ker se skupaj veselimo domskih prireditev. Ker so vzgojitelji vedno na voljo. Ker je zvočnik naša glavna zvezda kopalnice. Ker se imamo komu potožiti, ko nam gre slabo, ali se poveseliti za dobro oceno. Ker smo tukaj sprejeti in slišani. Ker ob četrtkih komaj čakamo na podaljšane izhode. Ker se veselimo obiska nočne vzgojiteljice. Ker komaj čakamo na novoletno torto, ki je letos ne bo. Ker tebi pavska burja nikoli ne odnese stran. Mi smo angelčki iz četrtega nadstropja in smo najboljši trak v cijelem domu. Vse razumem, pač to je logično. Vsak večer imamo mini privatni koncert z našim zvestim spremljevalcem zvočnikom v kopalnici 4 desno. Vzgojiteljice so z nami zelo potrpežljive in nam nikoli ne težijo in zjajo zaradi previsoke glasnosti. Kdaj pa kdaj se nam tudi pridružijo pri kakšnem koncertu. Mogoče pa dijakom z večjim domotožjem težje, vendar bojo po nekaj mesecih spoznali zares prave prijatelje. V našem domu nekateri v vseh treh letih niso še spoznali nočne vzgojiteljice. Mi iz četrtega trakta pa smo se z nočno srečali že prve dni našega bivanja v domu. Pri nas v četrtem nadstropju je zvesta spremljevalka v naših sobah. Pozdravljeni, osnovnošolci. Letos je malo drugačno leto in za vas drugačen dan odprtih vrat. Sem Kaja, dijakinja četrtega letnika predšolske vzgoje in danes bom povedala nekaj o našem dijaškem domu. V našem dijaškem domu ti nikoli ne bo dolgčas. Imamo polno dodatnih dejavnosti, kot so šivalnice, ustvarjalnice, nogomet in odbojka, filmski, debating in mnoge druge. V domu pa so tudi dekleta, ki igrajo na harmonike in na popestrijo skoraj vsak večer, zraven pa tudi malo zaplišemo. Naši vzgojitelji so zelo prijazni in ti priskočijo na pomoč, ko jih potrebuješ. Vesela sem, da imamo četrti letniki, naslednike in da ste ravno vi. Želim vam prijeten ples v naši sredini. V ponedeljek od doma prihitimo, odložimo prtljago in se v šolo napotimo. Šola se začenja ob 8.45 za nas, domski klas. Za kosilo pa še tudi kaj vmes, se v svoje sobe vračamo zares. Šola in dom sta kot eno, za nas je to super, ker imamo vedno zeleno. Vmes je prosti čas, ko mogoče zaspimo. Zato ob 15.30 na učne ure včasih zamudimo. Po sobah se letos učimo, vendar posteljo stežka zapustimo. Pa je že večera, ko se v jedilnici ob 18. uri dalje gostimo. Potem je prosti čas, ki zahteva veliko odgovornosti od nas. Po nakupih odhajamo. Na sprehode zahajamo. Fante osvajamo. Ven četrtkove izhode obožujemo.
Z vzgojitelji klepetamo. Radi se imamo. Ob 21. smo v domu vsi, da do 22. že spimo mi. Tako je dan dnevu podoben in meseci in leta bežijo, tako se tudi mi v tem šolskem letu poslavljamo in vam naše sobe oddajamo. Čakamo na vas! Dragi bodoči srednješolci, tvegajte, upišite se k nam in skupaj bomo napisali lepo zgodbo ter ustvarili nepozabne trenutke. Dobrodošli pri nas.